Palačinke z banano in arašidovim maslom, uporabimo 50 gramov kosmičev, 2 jajci in šepec soli. Vse skupaj pustimo, da se zgosti in spečemo na kokosovem olju oziroma maslu na ponvi. Pazimo, da je vroča ponev. Na eni strani pečemo nekaj sekund, nato obrnemo in spečemo še na drugi strani. Namažemo z arašidovim maslom, jaz uporabljam od MyProtein, zato ker je čisto in organsko. Gor položim banane in kakavove kosmiče tudi od MyProtein. Posujem in bananine palačinke so tukaj.